What does the fox say? To je zdaj vprašanje. Na Twitterju se je razplantela razprava med odraslimi, ki komentirajo, kakšno glasbo poslušate. Nekateri pravijo, da pesem celo poneumlja in kvari vaš glasbeni okus. A posnetek skladbe The Fox je na YouTubeu zbral že več kot 200 milijonov klikov, številne všečke in pritegnil svetovno pozornost. Tudi pri nas je že pravi hit, zato nas je zanimalo, kaj o njem mislite vi? Grob prevod besedila se glasi takole. Pes laja, mačka mjavka, ptica čivka, miš cvili, ampak obstaja en zvok, ki ga nihče ne pozna. Kaj reče lisica? Ta video se mi drugače zdi tak zanimiv, pa izviren. Smo se jo tudi s prijateljem naučila na poti na Poljsko. Ta video ne gledam doma nikoli, pogledala sem ga pa samo takrat, ko smo ga v šoli. Tako enkrat sem ga že videla in ne vem, ne bi ga še enkrat. Priljubljena norveška komika pravita, da sta želela ustvariti pop pesem o popolnoma neumni temi in sicer kot reklamo za svojo oddajo, da pa zdaj ne načrtujeta ničesar podobnega več. Videospot pa sta ustvarila pod okriljem znane produkcijske hiše, ki sodeluje tudi z zvezdami, kot sta Beyoncé in Rihanna. Ogledal si ga je tudi poznavalec medijev. Mi se lahko iz njih norčujemo, zafrkavamo, ampak režija, glasbena produkcija, koreografija itd. Je v resnici brezhibna. Ljudje takšne posnetke gledajo in delijo, ker potrebujejo zabavo. Ko nimam kaj delati med učenjem, si jo predvajam z njih. Korist pa imajo tudi ustvarjalci, klik na YouTubeu tistemu, ki ga naloži, prinese nekaj denarja, a še večja korist je reklama, ki se ne more primerjati z nobeno televizijo. Splet namreč doseže skoraj vse ljudi na svetu. Torej, čeprav starši pravijo, da je spot neumen, mladi pravijo, da ni tako. Oni imajo smisel za humor in s tem spotom se luštno sprostijo med učenjem. Tiha, tiho!